Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Zdaj, če bi bili nekje na cesti, bi rekla, da bo von po bencinu, ampak ne bo ga, ne. Z nami je znan stunt motorist Rok Bagoroš. Pozdravljen. Pozdravljen. Z motorjem nisi prišel. Ne, tokrat ne. Je malo preveč vetra zunaj. Bi me odpihnilo. V kakšnih vremenskih razmerah, recimo, se da voziti, kdaj se ne da več voziti, ne? Zdaj, pomlad nekje je tisti čas za klasične motoriste, pravimo, da se začne sezona, ampak asfalt je pa še prehladen, ne? Ja, v bistvu za mene skoraj ni vremena, da se ne bi vozil z motorjem, razen vetra, veter pa res nimam rad, ne. Tako da sem čisto krvni motorist, tudi v prostem času se vozim z motorjem ogromno, ampak zdaj trenutno še so malo hladne ceste, da bi se pa sam spustil v promet. Definitivno pa treniram že en čas tudi v tem mrzlem na svojem trening placu. Koliko te lahko veter ovira? Zakaj je to nevarno? Zakaj ga ne maraš? Zdaj, ko govorimo o vetru, v bistvu mislim bolj na treninge. Moji triki so predvsem se dogajajo na enem kolesu in moraš ogromno ravnotežja loviti. In ko so sunki vetra, je lahko zelo nevarno, ker lahko pri visoki hitrosti te nepričakovano sune, ne? In te vrže na eno stran in sledi pač kar trdi padec potem. Ja. Se mi je že zgodilo. Ja. Po trdem padcu se pa znaš pobrati, ne? Se temu reče. Zdaj bom si sposodila malo tvoje besede. Nikjer ne piše, da velikih stvari ni mogoče ustvariti iz nič. Nič je šele začetek. Vse se začne, ko v sebi začutimo pravo strast. Jaz bom zdaj temu rekla, da so res zelo globoke, hkrati pa zelo preproste besede, ki zadanejo, kot rečemo, ne, glavico na žebljico. Kaj je bil ta tvoj nič, iz katerega je nastal začetek? Ja, v bistvu prihajam iz ene bolj skromne družine, rečemo ene tipične družine iz te okolice, kjer mi vsi živimo. In ideja o mednarodnem motošportniku se še zdi tako nemogoča, nedotakljiva. Ne? In, ja, nikoli mi niso starši mogli omogočiti mojih sanj, kar so bili seveda biti profesionalni motošportnik, naj bo to dirkanje ob boku z Valentino Rosim ali dirkanje ob boku z Toni Kajrolijem v motokrosu. Kakorkoli, tega mi niso mogli omogočiti, ampak sanje so ostale in na koncu sem verjel v vase in evo, zdaj lahko sedim na BK TV. Zdaj, ko praviš recimo Valentino Rossi, ne, ali pa pač katerokoli mednarodno ime, je tebi danes še kdo vzornik ali ti je bil vzornik, ne vem, v najstniških časih, ko si pač odkril, da tudi motošport obstaja, da obstajajo stunt motoristi? Ja, definitivno še vedno imam ogromno vzornikov. Tudi vsake toliko časa pride kakšen novi vzornik, saj se razvijam v različnih pogledih, v poslovnem svetu, v športnem svetu in spoznavam nove ljudi in rad imam neke vzornike, kajti to je vseeno nek zgled, nek cilj, kaj bi sam rad postal. In takrat, ko sem tudi začel z freestyle športom, je bil moj vzornik in še vedno je Chris Pfeiffer. To je v bistvu bil BMW-ov tovarniški voznik in voznik Red Bulla. In on je v bistvu pripeljal naš šport v mainstream, pred televizije, pred zaslone, na internet. Pravno, naredil je naš šport znan in je bil eden izmed redkih freestyle voznikov, ki je v bistvu nastopal pred več tisoč glavo množico. In nekaj let kasneje, ko sem ga začel gledati preko YouTube, sem dobil tudi povabilo, da sem lahko šel z njim na sam en taki šov. In od takrat je postal še večji vzor in še vedno ga spoštujem, čeprav je končal kariero lansko leto pri svojih 44 letih. In še vedno je vzor, saj ima tip neverjetno obvlado nad motorjem. Se pravi, ti si pravzaprav ta šport odkril, bova rekla, po naključju, ko si brskal po internetu, ko si gledal posnetke na YouTubu, ne? Kar pomeni, da je ta tvoja zgodba na nek način lahko označena kot hollywoodska zgodba. Ne? Bil si na pravem mestu v pravem času po naključju odkril en posnetek. Ja, definitivno. V bistvu v tistem času, ko sem bil star okrog 14-15, je bilo zelo popularno predelovanje skuterja, tudi zelo močna scena tukaj v Mariboru
In med samimi temi, takrat smo še iskali ideje, pa kako predelati skuter in tako naprej po forumih. In pojavljali so se videi in tako naprej. In kar naenkrat zgledam video enega fanta iz Švedske, ki je začel delati trike na skuter in kar naenkrat je to eksplodiralo v smislu popularnosti in začela se ta zelo popularna zadeva najstniških skuter stand voznikov. In to me je zelo, kako bi rekel, zanimalo, privlačilo in se mi je zdelo kar zelo dostopna zadeva, kajti kupil si en rabljen skuter, ga predelal in začel trenirati. Nisi rabil nekega par tisoč evrov vrednega motorja, potem samega dirkališča, da lahko sploh vadiš, ampak si rabil en pač zgonjen skuter, ki še koliko toliko funkcionira. In potem eno prazno parkirišče in tako se je tudi potem začelo to. Zdaj v osnovni šoli, ne, recimo učitelji, pa še prej tudi v vrtcu pravzaprav, vprašajo veliko krat učence ali pa otroke, kaj želite biti, ko boste veliki. In tebi je bilo kar kmalo jasno, kaj želiš postati. Ja, če govorimo o vrtcu, sem hotel imeti ne vem kakšne traktorje in ne vem koliko glavo živino. Ne prihajam iz družine z kmetijo, ampak mi je to bila takrat želja, to se še vedno dobro spomnim. Seveda v osnovni šoli se je to potem spremenilo in ko smo se odločali, kam iti v srednjo šolo, mi je takoj bilo jasno, kaj bi rad postal in na začudenje drugih, jaz sem vedel, da bi rad bil marketing manager, še vedno v tistem času ni bilo nobenemu jasno, kaj to je. Jaz sem točno vedel, da bi rad, ker me je zanimalo vedno, kako v bistvu neko zadevo spromovirati in jo spraviti v promet. In že takrat sem vedel, da me to neverjetno privlači in sami te flyeri, ko jih vidiš, to je vse neki taki proces, neka povezava na tem. Potem sem se vpisal v ekonomsko šolo v Mursko Soboto in po končanju ekonomske šole sem se vpisal na GEA College v Ljubljani, na marketinško pač šolo in študij, a potem nisem več nadaljeval te šole z enega zelo pomembnega razloga. Zdaj, ko rečeš šola, se postavi najprej vprašanje, ne, koliko ste recimo kot fantje še, ne, tam na najstniških letih, ne, ko si že omenil skuterje, koliko ste noreli s skuterji, koliko ste noreli z motorji, koliko krat si prišel domov z, ne vem, krvavimi koleni, komolci in podobno? Ja, teh zgodb je ogromno. Začele so se, kakor vsaka slovenska klasika, z Tomus motorjem doma. Oče mi ga je popravil. To ni bilo dolgo. Drugi dan sva že spet varila, že spet šraufala tam opet. Spet je šel v okoliški gost sprobavati nove tehnike vožnje, rečemo temu tako. In potem se je to nadaljevalo na skuterje. Tam je bilo še več tega. Pač učili, na ta način smo se učili na vasi in še dobro, da je temu tako, saj zdaj si vsaj vem popraviti zadevo, vsaj vem, kako zadeve funkcionirajo, kako funkcionirajo tudi paci, kako bolijo, ampak te pace se še vedno učim, še vedno nisem skapiral, da bi lahko bilo konec temu, ampak to je del mojega športa, tak da paci morajo biti zraven, ker če ne padeš, ne moreš priti na naslednji nivo trikov, ne, tak da to je en del tega. Rekel si že, ne, da ti pravzaprav družina ni mogla omogočiti, ne vem, zdaj za ne vem koliko tisoč vrednega motorja, ampak si pač dobil prvič recimo ta Tomos. Ja. Kaj pa sama podpora? Mislim, predstavljam si, če se postavim v vlogo recimo, ne vem, mame, očeta in tako naprej, ne, kot starš je sigurno prisoten tisti strah, ne, joj, sine pa spet divja, joj, sine pa spet nori, sine pa spet tvega. Koliko krat si bil recimo kregan? V bistvu to moram priznati mojim staršem, da so ohranili mirno kri. Ne spomnim se, da bi enkrat mama ali pa oče rekla, da zdaj pa je dosti skuterja, mopeda, motorja, kakorkoli, in ki se bojimo, ne, ampak po drugi strani je pa bilo ogromen pritih zaradi šole, pač šola, moram priznati, mi ni glih dobro šla od rok, ker sem vedno imel misli na motorju. Ko je bila matematika, sem že bil doma z mislimi pri šraufih in pri delih, ne. In pač tu je bil bolj težava, ne. Če je šola štimala, sem lahko delal, kaj sem hotel, ne. Mama seveda v intervjujih priznava,
da je komaj zadržala, da je pa v sama v sebi imela velik strah ampak mi tega ni pokazala, tako da sama pravi dostkrat, da je videla to, da uživam v tem, da sem odkril za sebe neko strast, kar je v bistvu, če zdaj malo, ko sem že malo postal malo starejši, ne vem, če bolj moder, ampak razumem starše zdaj, ker je pomembno, da otrok najde neko svojo strast, da potem se z nekim zaposli in dela za tisto. In starši so potem videli hitro v to v meni in mi niso dost omejevali tega. Zdaj, ko nekako obujava spominja na tvoje začetke, ne, kaj bi ti danes, ko si že mimo tega, da začenjaš, pa ko si že dal skozi Tomosa, pa skozi skuterja, pa danes te svet pozna, ne? Mm. Kaj bi ti danes recimo predlagal kakšnemu, ne vem, gledalcu, gledalki, ki morda razmišlja o tem, ki se mu morda zdi zanimivo ga mika, ker je šport drugačen, ker je to motor, ker, ne vem, že na pogled dobro zgleda, naj se loti, naj se ne loti, naj se pazi, kakšen nasvet? Ja, definitivno se naj ukvarja s tem, če mu je to všeč, ne. Obstajajo tehnike, da je ta šport lahko varen, ne. Ni treba takoj že prvi teden znati vse trike, jaz na koncu sem za prvi trik rabil en mesec, da sem se ga naučil. Tako da, če počasi treniraš, je to zelo varen šport, koliko je pač lahko motošport varen, ne. Definitivno najcenejši motošport, s katerim se lahko ukvarjaš, se pravi, kot sem že prej dejal, ne rabiš dirkališča, rabiš prazno parkirišče, kjer dobenega ne motiš, kjer imaš seveda dovoljenje. Ne rabiš čisto novi motor, ne rabiš neke uber specialke predelane, ampak klasičen motor z parimi predelavami za naš šport in lahko začneš trenirati. Kar je zelo cool na tem športu je to, da ni omejitev. Se na koncu je to umetnost in si lahko zmišljuješ, izumljaš svoje trike. Tako da, ko se enega naučiš, že vidiš, da bi, aha, tu pa še zdaj to gre, pa ono nikjer ni stop, vedno je neka nova zadeva, ne. Tako da je zelo zanimiv šport, pa bi bil vesel, da bi nas malo več bilo v Sloveniji. Na sedaj zadnje smo samo dva, nekoč nas je bilo malo več in bi fajn bilo videti, kak je podmladek, da bi skup trenirali. Zdaj si že parkrat omenil, ne, da učenje trikov zelo traja. Verjamem, da traja tudi skozi bolečine, da traja tudi skozi padce. Ali si sploh kadarkoli pomislil, koliko krat si padel, preden si se en novi trik naučil? Kaj šele vse? Ja, v bistvu tem ne bi rad razmišljal dost, ker če pomislim, koliko krat treba pasti, me kar vola mine, ne. Ampak, ja, ko sem že tudi rekel, paci so del tega, ne, in moram tudi povedati, da sem razvil neki fetiš po bolečini, to opažam zdaj pri nas freestylerih, ko smo že več let v tem, ker če vemo, če nimamo nekih prask modric bolečine, da nismo zadosti trenirali, ne. In glih pred včeraj en kolega z Hrvaške objavil sliko, da je celo nogo imel pod plute, in to pomeni, da je dobro treniral? Da je dobro treniral, ne, in sem mu en dal podpis zraven, da te razumem, prijatelj moj, sem napisal in smo se smejali z tega. Torej točno vemo, da pa treba dostkrat past, da osvojiš en trik. Ni vedno temu tako, eni so malo bolj talentirani, pa jim ni treba toliko past. Jaz za sebe ne vem, jaz sem bolj na ta način navajen, da pač nikoli ne neham, tudi če mi zdaj ne uspe z prve, in to je bolj moj način, da se ne vdam tako na hitro, tudi če mi ne uspe z prve. Kaj pa recimo vaje za ravnotežje? Zagotovo jih veliko potrebuješ, kdaj jih delaš, kako jih delaš, jih delaš recimo tudi doma, tudi na poti, v domači garaži? Ja, za vsak ta, rečemo, freestyle šport, naj bo to motocross, naj bo to naš stunt riding, kakšni BMX triki in vse ostalo. Vaje za ravnotežje so dobrodošle in sam jih delam, seveda zaenkrat ne zadost, bi mogel malo izboljšati to, kar tudi je plan, ampak zdaj smo naprimer sred sezone in zdaj ne moreš spreminjati treninga, zdaj moreš pač to, kar si se čez zimo, ker v zimski čas je za priprave, za razvijanje novih trikov in takrat potem vadiš nove zadeve. Sam ne delam toliko teh vaj za ravnotežje, ker
sam trening z motorjem je v bistvu ena sama vaja za ravnotežje, ne, tako da se moraš malo več na kaj drugega orientirati, kot pa same vaje za ravnotežje. Je pa zagotovo treba biti zelo dobro fizično in psihično pripravljen. Ja, to pa definitivno. Dost krat se zdi na videoposnetkih, na teh YouTube filmih, ko jih imam pač na spletu, da je ta zadeva preprosta, ker zgleda vse tako sinhrono, zelo lepo, elegantno. Zgleda, zelo enostavno, kot da vsak to zmore. Ne? Ja, ampak pač dost krat ne vrežemo not v video tisti trenutek, ko si snamem čelado, pa vse z mene teče. Ne? Tako da treniram enkrat, dvakrat tedensko med sezono, se pravi fizične priprave z mojim trenerjem Dejanom Weissom, ki je svetovni prvak kickboksa. In za mene je to idealen trening, ker je pač vključena hitrost, moč, koordinacija, vse te tri točke, ki so zelo pomembne za moj šport. Naprimer, primer moj šov traja 20 minut, kar je primerljivo z 20 minut neprestalnega šprinta ali pa delanje sklekov in tako naprej. In je ogromno energije porabiš v teh 20 minutah. In delam take treninge, ki so namenjeni za teh 20 minut. Ne. Za mene zelo škodljiv je trening, ko se vsedem na kolo, pa grem 3-4 ure turo. Ne. Sem gotovil, da mi noge zelo zaspijo, da sem počasen. In z pogovorjem z prijatelji, z smučarji, naprimer tudi z Filipom Flisarjem, z mojim dobrim prijateljem, tudi on se umika teh športov, ki dolgo rabijo, se pravi neke dolge ture z kolesom in bolj dela na eksplozivnosti. In tudi sem ugotovil v zadnjem času, da je to za mene tudi zelo dobro, kar ni fajn, ker zelo rad imam gorsko kolo in te ture v naravi, ampak opažam, da naprimer to ni dobro za to specifiko, ki jo jaz rabim. Ja. Tako da bo še moglo malo počakati še kakšnih 10 let, da bom lahko delal te zadeve. Smuči ne, pač pa zdaj, ko si Filipa omenil, imata pa skupnega hitrost, pa kolo, pa motor, pa bojda tudi v avtu potem stopite na plin, ne? Ja, ja. A drži to? S Filipom imava kar nekaj podobnih teh hobijev, tako da zato sva se tu tako poštekala s Filipom pa z vašim Simonom Marčičem. Ja, smučam ne, ker ne, vseeno sem z Pomurja, ne, kjer je vse ravno bolj, tako da mi ni nekako pri srcu to smučanje. Velik rešpekt pred vsemi smučarji. Glih lani sem šel po 10 letih na smuče in zdaj mi je jasno, kako je v bistvu težko skočiti 20-30 metrov plus. Ne. Ker ko gledaš spet Filipa na televiziji, zgleda spet vse preprosto, ne, ampak ko pa sam stojiš na smučeh, je pa čist drugo. Tako da, tudi motoristi, ko pridejo do mene, ne morejo verjeti, kako je to možno narediti. Meni je to že nekaj čisto normalnega. Ne? Ampak, ko si enkrat na motorju, v bistvu ugotoviš, da ni tako enostavno se po zadnjem kolesu peljati, naprimer. Ne? Zdaj, ko si omenil Pomurje, ne? In zdaj ves čas govoriva o hitrosti, o tveganih zadevah, o nevarnosti, o adrenalinu, ne? Ja. Pa sem pomislila, kaj je pa v Pomurju takega, da sta od tam pravzaprav dva taka športnika in oba v motošportu. Ne? Zdaj zraven tebe seveda govorim o Petru Podlunšku, ki je edini Slovenec v master razredu Red Bull dirk zračnih. Ja. A imate v Pomurju kaj takega v zraku, v hrani, v zemlji? Torej smučati niste mogli, ste pa šli na hitrost ali kaj? Bom rekel tako, motošport oziroma bencinski šport je že od nekdaj popularen v Pomurju, govorimo 50 let nazaj. Ne? V lokalnih restauracijah dosti krat zaslediš kakšno sliko v črno-beli tehniki, ko so še bile dirke skozi mesto in kar nekaj svetovnih prvakov, ki so že nažalost skoraj pozabljeni med mladimi. V bistvu izhaja iz Pomurja in ko si enkrat v tem motošportu v Pomurju odkrivaš te, da je to že od nekoč takšna strast do tega, tako da ne vem. Ravnica bo razlog. Ravnica bo razlog, verjetno, ja. Zdaj, ko sem brala in raziskovala o tebi, sem zasledila, da pravzaprav so te označili za trmastega Radenčana, ne? Zdaj, mene zanima, ali si res
trmast, ali bi res lahko bil podnaslov oddaje, recimo, kako je trmasti Radenčan iz nič prišel do svojih sanj, pa še rima se, ali je to pravzaprav bolj ustrajnost, kot pa sama trma? Ali to ločuješ, ali je to podobno, ker ne nazadnje so te označili tudi za ambasadorja volje, ne? In to je zdaj spet po tem takem trma in napredovanje. Bom rekel, da je kar povezano, dost krat priznavam zadnje čase, da sem precej trmast, kar je za mojo ekipo zelo naporno, ker ko nek projekt delamo, naj bo to zdaj novi dizajn naše nove kolekcije za majice, pač hočem imeti perfektno in ko imamo sestanek, ko gremo skozi vse dizajne, se že cela ekipa križa, ker točno vejo, da bom kompliciral in se pač trmast in nočem popustiti, ker hočem pač imeti tako, kot sem si zamišljal. In tudi pri sami, ko se gre, ko nekaj treba izpeljati, ko je nekaj se zdi nemogoče in ko si to zabijam v glavo, sem trmas in to se lahko vleče potem mesece, leta, ampak ne bom popustil. Naj se še tako zdi okolici stvar brezvezna, totalno brez smisla, ampak jaz se odločam v stvari za te, ko sam vidim, da je vizija v tem, da je neka zadeva, ko se bo na koncu obrnila na dobro. In ne popuščam. Tudi tem je bilo, ko sem začel z tem športom, z skuterjem, je bilo ogromno posmehovanja. Ne? Kaj je to za fanta, ko guli ta asfalt dneva in noči za brez veze, da ben v bistvu ni vedel, zakaj se sploh gre, zakaj on zdaj tam izvaja te trike pa vragolije. Ne? Ampak jaz sem imel vizijo, da to bo enkrat moja služba in obstajajo tudi športniki po svetu, ki se s tem ukvarjajo. Zdaj sem tu, kjer sem, imam dva mehanika zaposlenjeva, vodimo podjetje in iz tega mojega športa je postal tudi sam posel oziroma biznis. Ne. Danes lahko od tega živiš? Definitivno lahko od tega živim že zadnjih 5 let in kot rečeno imam svoje podjetje, dva mehanika zaposlenjeva. Pravko odprli novo delavnico v Murski Soboti, kjer predelujemo tudi moje motorje in motorje za stranke. Pač odločili smo se, da bomo malo delili naše znanje, ki smo si ga pridobili v preteklih letih. Potem pa še okrog mene še so 4 ljudje, se pravi marketing menedžer, potem moja snemalna ekipa, ki potuje po vsem svetu z mano in snema te YouTube filme. In grafični oblikovalec in še bi lahko našteval, tako da peljamo eno zelo zanimivo zgodbo, ki ima potencial na naslednjih 20 letih. O vsem tem, o zgodbah ekipe, o zgodbah snemalnih, pa tudi o tem, da pravzaprav si izmeraj želel od tega živeti, pa je bila pot do tja dolga, bova takoj po oglasih, prvi premor je namreč na vrsti, ampak še se vračamo čez nekaj minut. Tako oglasi so za nami, mi pa smo še zmeraj v dialogu z Rokom Bagorošem. Obljubila sva, da bova še kaj več povedala o tem, kako je prišlo do tega, da danes lahko od tega živiš. Zdaj predstavljamo si, da je to en kup odrekanja, en kup strogo namenjenega časa, se pravi toliko spim, toliko jem, toliko treniram, toliko delam, ne? Kako je pravzaprav ta pot zgledala? Zdaj v povezavi z recimo šolo, ne, smo že slišali, učil si se malo manj zaradi tega, ne, ker je bilo bolje nored z motorjem, z skuterjem. Ja. Ampak predvsem tisti drugi del me zanima v smislu odrekanja, v smislu, ne vem, manj zabav, manj, ne vem, koncertov, manj druženja, več dela. Definitivno, dost krat smo v družbi s prijatelji, pa se pogovarjamo o preteklosti, kako smo žurali, ko smo bili mlajši. In vedno, ko so te pogovori, sem jaz malo bolj tiho, zato ker nekateri so že začeli žurati konc osnovne šole, že v začetku srednje šole. Jaz sem še takrat bil daleč od tega, da bi na to mislil in sem pač mogel staršem pomagati v vinogradu, delati v restauraciji, raznašati časopis po Sloveniji, kositi travo pri lokalnih starejših ljudeh, vse zato, da bi si hranil denar, da bi si lahko omogočil ta moj hobi še takrat. In to je bilo predelovanje skuterjev in seveda treniranje trikov. In drugi so pač raje, rečemo, žurali, kar seveda tudi ni slabo, je za razvoj osebnosti zelo pomembno. Ampak
Kaj pa dost opažam je pa dan danes so, so študentje stari okrog, rečemo, okrog 25 let še vedno ne vejo, kaj bi radi počeli v svojem življenju in se mi zdi, da to, mislim, se se dost krat iščemo celo življenje, kaj bi radi počeli, eni pač ne morejo tako hitro ugotoviti, ampak se mi zdi, da je pa tega ogromno in je ta nas slovenski šolski sistem zelo napačen, moje mnenje in vsa ta študentska dela, vsa te štipendije, če bi jaz bil na tem mestu, bi vse to ukinil, ker se pač preveč to izkorišča, se preveč vlečajo ti študiji in ni neke kontrole na tem. In zelo je pomembno, da se hitro najdeš, da se čim prej najdeš in, in začneš iskati službo, ker moje mnenje, če hočeš delati, če si sposoben, hitro najdeš službo, pa dan danes je vse tako blizu in če ni v Sloveniji, imaš čez mejo, sam sem šel iskati službo, rečemo temu, na drugo stran Evrope, spal v kombiju in samo zato, ker sem vedel, kaj bi rad in samo zato, da sem bil pripravljen za to spad v kombiju in, in biti lačen par dni, da sem potem lahko spoznal te ljudi in, in na srečo se je tako obrnilo in to lahko povežem potem tudi v seveda druge življenjske zgodbe in ja. Zato pa pravijo, da si trmast. Toliko o teh odrekanjih, ne, ja, odrekanje je seveda ogromno. To je en taki klišej pri športnikih, pa ne samo pri športnikih, pri vseh poslovnežih, po vseh tudi klasičnih službah, ne, vsaj na koncu, če hočeš priti na nek nivo malo boljše, kot si zdaj bil, rečemo, zadnjih pet let, bo se mogel nečemu odreči in življenje je pač tako napredovanje, zahteva neko odrekanje, ne. Zdaj pri nekaterih službah, športih, kakorkoli, je, je včasih temu več. Tudi zdaj trenutno sem se odločil sam pri sebi za eno večjo stvar in sem bo mogel kar nekaj stvarem odreči, da bom si to, da bom to uresničil in preskočiti eno to območje, kjer se počutim varnega, kjer se počutim v redu in bom mogel iti na neko neraziskano pot. In je ogromno straha pri tem, ampak še več odrekanja, ampak to moraš narediti, da, da, da pač greš naprej. Ne? Kako premaguješ strahove? Včasih zelo težko, ampak predvsem z glavo skozi zid. Ne? Se pravi spet trma? Ja, spet trma in ja, pač odloči se, kaki dan, dva me malo tak, ne? Kar se dost krat pa potem vidim, da se sam kar naenkrat odločim, tako zdaj pa grem, ne? Zdaj pa bom to naredil. Ne? Tudi, ne vem, velik strah mi je zadnje cajte, da bi, da bi ne vem, odpovedal nekaj šov, nekaj, nekaj teh zadev in se vsedel v kombi in šel za sebe malo po Evropi trenirati z vozniki, ampak od sebe to poznam, bo se ta trenutek kar hitro zgodil in nepričakovano bom to naredil, zato ker v bistvu, če slediš svojemu, kako se ti počutiš, kaj je tvoja strast, je lahko zelo pozitivno, ne? Če veš v pravih mejah to dela, da ne pretiravaš, da čist vse skenslaš in potem greš čist drugo smer. Tudi ni dobro, ampak je zelo dobro slediti svojemu srcu, ker potem boš stvar, ki jo delaš, delal z veseljem. Ne? In to je tudi pri meni pomembno. Rekel si, da načrtuješ nekaj, s čimer se boš moral še več odrekati. Kaj je tisto nekaj? Nam lahko razkriješ? Žal ne moram razkriti, ker če razkrijem, bom dal še večji pritisk na sebe in je zadeva je v bistvu že več let vre v meni in, in, in ko, ko že o njej mislim, se že živčen, še že slabe volje in ja, gre se za ene velike dosežke in v smislu špor, v rezultatov in vsega. In prihaja en ta trenutek, ko bom zdaj začel to uresničevati in pomeni... Torej, kdaj te naj spremljamo? Kdaj bo se vedlo, kaj je tisto nekaj? V bistvu bo se začelo drugo leto, ampak priprave se pa začnejo že letos. In drugo leto prihaja en nov motor, katerega bom začel voziti in tisti motor bo to omogočal. In tisto bo zelo pomenilo ogromno odrekanja. Tudi, če se pogovarjamo o projektih, ne vem, rečemo, pri meni so zelo pomembni film projekti, ne. In film projekti so potem je mesečna, dvomesečna priprava v smislu, da se ti športno pripraviš, če že govorimo o zbiranju sponzorskih sredstev, se govori pol leta vnaprej in je, že takrat je ogromno odrekanja, da ti spelješ en ta projekt.
In ja, odrekanje je en del mojega življenja. Samo še ena stvar pri odrekanju. Ne? Spomnila sem se zato, ker si imel marca rojstni dan. In zdaj pač običajno, ne vem, praznujemo s prijatelji, s torto. Ali imaš rad takšna praznovanja ali si jih moral veliko krat recimo izpustiti? Ja, zdaj sem bil z mislimi na milijonih mestih, zdaj, ko je bil moj rojstni dan in moja poresnici v jaz sem pozabil, da imam sploh rojstni dan. Na kar me seveda so prijatelji zjutraj upozorili in ja, tako hitro je že ta datum spet tu, ampak za moj rojstni dan se pa vedno potrudim narediti eno odštekano fešto, tako pravo rock'n'roll fešto, povabim vse prijatelje in tu si pa rad vzamem čas. Časa nimam dosti, ampak za prijatelje pa si ga probam vzeti. Ja. Še o sponzorjih. Veliko recimo slovenskih športnikov vemo, da snema reklame. Kako recimo zdaj ti pridobivaš? Mislim, verjetno je to povezano z rezultati. Ne? Zdaj, ti si jih v zadnjih sedmih letih recimo trikrat prvo mesto zabeležil Francija, Madžarska, Avstralija. Ne? Ja. To so veliki rezultati, pomembni rezultati. Kako jih recimo primerjaš? S čimerkoli drugim? Ker prvo mesto, mislim, v ja. Veliki konkurenci. Zdaj bom rekel tak, slovenska podjetja so preveč fokusirana, ne samo slovenska podjetja, ampak cela javnost na te rezultate, vsi so nori na te rezultate. Ne? In če nimaš rezultata, nisi športnik. Jaz prihajam iz freestyle športa, kjer rezultati so pomembni, ampak kar je pa na svetovni sceni pomembno so pa trenutno, koliko ljudi ti sledi na socialnih medijih, kak je močen tvoj brand, tvoje ime. In zato, ker slovenska podjetja še ne razumejo dovolj, da so socialni mediji trenutno ena najbolj pomembnih stvari, jaz nimam slovenskega sponzora, razen dveh, treh izjem, to so seveda Akrapovič in Mitas. In njim je zelo dobro jasno, da je to pomembno dan danes v svetu, poslovnem svetu na splošno. In zato ima tudi več sponzorjev v tujini, naš trg je majhen in ne morem preživeti samo, da bi, se pravi, ja živim od nastopov, od sponzorskih, se pravi, od sponzorstev in slovenski trg je za mene premajhen, zato sem tudi bil prisiljen iti v tujino iskati sponzorje, ampak smo se trudili v preteklih letih pridobiti kakšnega slovenskega sponzorja, ampak žal neuspešno in pač ta trud, ki ga vlagamo potem v to iskanje, sem rekel ekipi, pustimo mi to, gremo mi raje tam, kjer bomo za isti trud bolj spoštovani, bolj hitreje našli nekoga, ki bo nas suportiral in zaenkrat smo uspešni. Bi rad sodeloval z slovenskimi podjetji, imam ogromno idej, ampak sem v preteklosti izgubil tudi ogromne energije z njimi, da sem jim probal razložiti, zakaj je to pomembno, zakaj je ono pomembno in pač nismo se našli z temi stvarmi. Tako da zelo velik rešpekt slovenskim športnikom, ki znajo najti sponzorska sredstva, ker vem, da jim ni lahko. In je vedno ta borba za preživetje in res svaka čas, da jim to tako uspeva. Zdaj, ko si rekel slovenski športniki, veš, med tem, ko ti govoriš, meni šest vprašanj gre čez glavo, okay. Tako da pa malo bova skakala zdaj po temah. Ko si rekel slovenski športniki, me zanima, recimo, koliko zmoreš spremljati druge torej športnike osebno, ja, Filipa recimo si omenjal, ne, športnike kot osebno spremljati pa podpirati, koliko se lahko med sabo sploh na nek način najdete, čeprav delujete na čisto različnih področjih, pa koliko mogoče spremljaš druge zvrsti športa, ne? Ker zdaj recimo smučanje ti pač najbrž ni blizu, ne? Ja, ja. So ti pa bliže kakšne druge discipline. V bistvu, kaj je meni pomembno z prvega vidika, da je človek preprost, zdaj naj bo to športnik ali ne športnik in imamo srečo to, da združuje ena lastnost vse slovenske športnike, da so večinoma vsi preprosti, vsi garači in se kar hitro poštekamo, tako da imam kar nekaj slovenskih športnikov, ko se v privatnem času dobimo, se srečamo, gremo na kakšno pivo, ja, tudi športniki pijajo pivo. Nisi na dieti recimo? Ne, nisem na dieti, tu seveda veliko spoštovanja našim skakalcem, ki morajo te diete slediti. In ja, predvsem
sem si blizu z zimskimi športniki, saj imajo ogromno časa v poletnem obdobju in je potem večja možnost, da se srečamo. Potem tudi ostali športniki, glih včeraj smo bili pri meni v naši bazi z Dejanom Zavcem, velik človek z velikim srcem. In potem ja, Filip Flisar, Robert Kranjec, vse, lahko bi še našteval, da nemo zdaj za imeni tu, ampak moram reči, da so vsi preprosti in zelo rad se družim z takimi ljudmi. In vsi isto mislimo, vsi športniki imamo neko strast in ta strast nas združuje in je fajn biti skupaj. Še posebej, ko smo iz malo različnih športov, ker potem se ne pogovarjaš o tisti stvari, ki se itak 24 ur se ni v tednu pogovarjaš, se pravi o motorjih, tako da mi paše, da je včasih kakšen, rečemo, boksar, smučar, da malo iz drugega vidika slišiš o različnih zadevah. Ja. Rekel si, da ne boš o imenih, ampak za eno ime pa te bom jaz potegnila, ne, kot se temu reče. Ne bom trdila, da si edini Slovenec, ker nisem uspela preveriti, ali si res edini. Si pa zagotovo v tisti zelo mali peščici ljudi, ki so dejansko v živo spoznali enega športnika, ki je dirkač Formula 1 zelo znan in to je David Coulthard. Kako si lahko spoznal Davida Coulthard? Kako si se lahko družil z njim? Kakšna izkušnja je bila to? Ja, v bistvu, jaz se, moramo tako reči, motošport je na koncu, ko si enkrat v njem, v tej peščici mednarodnih motošportnikov, je potem to majhen svet. Ne? David Coulthard je eden izmed ljudi, ki jih osebno poznam in jih je še dosti več teh svetovno znanih motošportnikov. V primeru David Coulthard srečala so se v Avstriji na eni dobrodelni prireditvi, se pravi za Wings for Life, katere sem tudi sam ambasador in tam se združijo vsi ti Red Bull atleti in tam so se srečala. To je bilo prvič leta 2012-2013 in najno drugo srečanje je pa bilo totalno nepričakovano sred poščave v Jordani. In, lani, ne? To je bilo lani ali predlani, ne vem več, točno čas gre prehitro. Ampak vedel sem, da grem ker so me Red Bull so me povabili na njihovo prireditev imenovano Formula 1 Demo Run, kar je v bistvu ena vrsta predstavitev Formula 1, ko dirjajo skozi mesto. In na seznamu sem videl, da bo tam Vespalen, tata novi Red Bullu voznik, upam, da sem pravilno izgovoril ta njegov priimek. Na kar gremo po samem šovu na tridnevno snemanje v Puščavo, kjer snemajo vse te hollywoodske filme, kateri se dogajajo na Marsu. In mi pridemo z KTM, z tovornjakom v to Puščavo, na kar že vidim nadaleč, da so že Formula 1 postavljene v Puščavi. In ven stopi čist drugi človek, pa to ni ta oni mladi fant, to en drugi. In kar se naenkrat obrne, je spet David tam in se pozdravila in se spet, kaj pa ti tu, kaj je ti tu, ne. Ja, isto kot ti, oba snemava filme, tako da zelo sproščen človek, faca, tipičen, kaj je on, škot ali vem, da je angleščan, meni se zdi, da je škot in temu primerno govorjenje, kar do skletvic v pogovoru. In ja, združila sva se malo na hitrce, koliko je čas nama dajo v tej puščavi na zelo odštekani lokaciji. In šla sva vsaki svoje delati in potem on odletel s helikopterjem spet naprej. Mi smo še ostali tam, ker smo še snemali in tako je bilo. In kaj, ne vem, kje bomo se spet, ampak verjetno kaj malo spet na neki motošport preditvi videli. Te recimo zamikalo, da bi kdaj dirkal tudi s formulo ali pa da bi vozil rally, se pravi, da ne bi bil na motorju ali pa da bi dirkal, ne vem, z avtomobilom? Ja, definitivno vse, kar je na bencin, me interesira, ampak ja, bolj kot štiri kolesa me mika dvo kolesa, tako da rad bi probal enkrat, če bo gledal Simon Marčeš ta intervju, bi rad enkrat probal njegov motor. To je bil zdaj javni izziv. Javni izziv za Simona, ja.
Zdaj, ko rečeš Simon Marčič, sem se spomnil še enega motorista iz naših koncev, lahko rečemo, to je Tim Gajser. Kakšna je recimo razlika zdaj med tem, kar ti počneš, pa kar Tim počne? Freestyle je nekaj čisto drugačnega, ne? Ja, ja. V čem? Čeprav, ko gledam zdaj Tima in te njegove tako imenovane skrabe, je že on napol freestyler, saj fant je neverjetno talentiran. Končno je pozdignil naš motošport v Sloveniji na čist drugi nivo, kot je bil v preteklosti v smislu prepoznavnosti. Tudi kvalitete podjetja so se začela malo bolj zanimati za nas. Ja, je pa razlika v, pri Timu Gajserju, on je zdaj tovarniški voznik Honde in jaz sem tovarniški voznik KTM, ampak za freestyle, kar pomeni freestyle ni ekip, tu si moraš sam sestaviti ekipo in jaz sem šef ekipe, jaz sem voznik, menedžer, pač oseba več oseb v eni osebi. Multipraktik. Multipraktik. Zadeva se bo seveda na dolgi rok počasi bolj kristalizirala, bolj fokusirala na eno stvar, kar, na kar pač je pa Tim Gajser po drugi strani, je pa voznik, ne? Se pravi je atlet, za njega je okrog stoji veliko ljudi, ki skrbijo na oče, je njegov verjetno se mi zdi, da menedžer, potem brat mu je mehanik, potem tovarniška ekipa je za njim, še ima več mehanikov, šefa ekipa, ki skrbi potem za sponzorje, tako da se mu ni treba obremenjevati z financami in tako naprej. Tako da Tim je zdaj, je pa seveda moral garati ogromno, da je prišel do tega, nekoč je imel te skrbi z financami, z iskanjem športnikov, predvidevam. In zdaj, kjer je bila dolga trnova pot in rešpekt, saj je trenutno v eni najboljših možnih tovarniških ekip in verjetno fant živi svoje sanje in en poklon tudi za njega. Saj premaguje našega tovarniškega voznika in je, bistvu, res fant je res talentiran. Ja. Zanimivo, ne, da tudi, če na nek način občutiš konkurenco, da vseeno si dajete podporo. To je tudi športni duh, ne? Definitivno, saj na koncu pač smo Slovenci, smo iz istega okolja. Na koncu je samo logo na naših oblekah, vsi pa imamo isto strast in to so, rečemo, bencin, da malo tako povem. In na koncu smo vsi športniki, ne? Tako da nima veze zdaj, če je on za Hondo, tudi javno povem, da ga spremljam, da navijam za njega. Seveda ob strani tudi za našega Toni Cairolija, kateri je v bistvu Valentino Rossi motocross športa, sva tudi zelo velikega prijatelja in ja, pač moraš biti fair, ne? Ja. Za vsakega malo, da ne ukreganja. Ne? Ja. Rekel si vmes, da Tim verjetno živi svoje sanje. Kdo je napisal, podpisal in javno objavil, da pa ti živiš svoje sanje, pa poveva takoj po oglasih, tako da ostanite z nama. Tako, dobrodošli nazaj, oglasi so za nami in smo v tretjem koščku dialoga. Rok obljubila sva, da bova povedala, kdo je napisal in javno objavil, da ti danes živiš svoje sanje. Ne vem, to ti moraš povedati. Brazilci. A Brazilci so napisali. Ja. Torej, nastal je tisti film Living the Dream, o tem govorim. Ne? Se pravi, ali res danes živiš svoje sanje? Moram reči, da definitivno živim svoje sanje. Še dobro, da je tako, da mi je to uspelo. Kar se tiče Brazilcev, ja, spoznali so me v São Paulo, pa me kličejo leto dni pozneje, če me pa lahko pridajo na dom obiskati. In je zanimivo videti, da pridajo ljudje iz São Paula, iz metropole Južne Amerike, New Yorka, Južne Amerike v eno, rečemo, majhno deželo Slovenijo, še manjšo pokrajino Pomurje, Prekmurje, Mursko Soboto, v eno majhno garažo in snemati eno zgodbo za YouTube kanal Discovery Channela, tako da je zanimivo, kaj se vse da narediti z ene majhne garaže. Na koncu vemo, da so vse velike zgodbe prišle iz majhne garaže. Ne? Ta tvoja garaža te kar zaznamuje, ne? Mi smo se že enkrat v majhni garaži, ne? Tako da bomo videli. Zanimivo je to, tako si sam izpostavil, ne? Da so prišli iz tujine, da so te Brazilci na ta način odkrili in s tabo želeli posneti dokumentarec o tebi, kjer si se pravzaprav tudi sam predstavljal, govoril sicer v angleščini, ne? Ja. Ampak hočem povedati, Slovenci ti pa najbrž še niso kaj takega ponudili, ne? Moram reči, da v teh zadnjih, rečemo, kaj se zdaj ukvarjam, desetih letih
sem dal kar nekaj slovenskih intervjujev skozi, ampak pač skozi leta, zdaj ti ta zadnji intervjuji, novinarji, javnost, počasi je ugotavila, da je to nek šport, biznis, da je to nekaj resnega in se potem tudi začnejo intervjuji odvijati v tem smislu, da se potem malo bolj poglobljeno začnejo zanimati, kdo sploh sem, s čim se ukvarjam, ne, in tudi začnejo malo spremljati zadeve. Tako da ja, se spreminja tudi v tem smislu. Ko sem, ne vem katerega izmed teh filmov in posnetkov sem spremljala, ampak nekje sem zasledila, da si izrazil željo, da si želiš pravzaprav, da bi bilo več žensk med motoristi, se pravi, da ne bi bili samo motoristi, ampak da bi bila tudi kakšna ženska. Zanimivo, odkot takšna želja, zakaj? To je, ne vem, najbrž ne bi bila potem konkurenca, bi jo lažje premagal ali kako? V smislu, v našem športu definitivno bi bile punce dobrodošle, na koncu smo enakopravni, ne? In imamo eno punco, ki trenutno premaguje tudi top 10 voznike na svetu na tekmovanjih, tako da to je dokaz, da so punce lahko enako dobre kot fantje. In na splošno med motoristi definitivno je fajn tudi videti, kako punco na motorju, že na samem motozboru je za oči že lepše, da ne gledaš bradate moške z birbauhom, ampak kakšne bolj oki, bolj prijetno pogled, se pravi punce. Ja. Zdaj, če združiva snemanje in žensko, potem je treba povedati eno zelo zanimivo stvar, da si se kot motorist odločil posneti glasbeni video spot zdaj. Ok, Nejša ti ni dovolila peti sumim, pa tudi klavir je sama igrala, ne? Ampak kako to... Na srečo, na srečo. Kako to, da si se odločil sodelovati tudi na ta način, da si glasbeni spot posnel? V bistvu se Nejšo že od nekdaj rad poslušal in mi je bila in še vedno je ena izmed bolj kvalitetnih pevk na slovenskih tleh. In ko še nisem bil profesionalni motošportnik, sem imel izredno željo. Jaz imam več ciljev, več želj in takrat je bila ena izmed želj, da bi pa rad nekoč posnel video spot z Nejšo. In zgodilo se je to, da je imela koncert v mojem mestu, v Radencih. In sem šel na ta koncert, sem jo po koncertu ustavil, sem jo na hitro točno navrgal besede, katere sem si predstavljal, da bi lahko zanimal in sem rekel samo to, da bi pa rad plesal z motorjem na njeno muziko in je ona v bistvu še enkrat me vprašal, kaj si rekel, ne, in sem je potem malo razložil in zadeva se je zdela zelo zanimiva in čez nekaj tednov kasneje smo že snemali video spot na pesem Vzemi me. No, tako da je šla spet ena želja v uresničitev in projekt je bil zelo zanimiv, ena zelo zanimiva izkušnja, ljudje, ki takrat nikoli niso zvedeli za mene, ker nikoli niso spremljali motošporta, so takrat zvedeli zaradi tega projekta in z Nejšo sva se zelo dobro ujela in še potem nekaj let kasneje posnela še en video spot skupaj in rad imam izzive, rad imam to, da se dam, kot že prej v začetku najnega pogovora sem omenil, da se rad dam v neko zadevo, kjer me je strah, kjer se ne počutim dobro, ker se premagaš samega sebe in potem nekaj novega narediš. To je vedno najtežje narediti. Kako daleč pa lahko greš, da ne tvegaš svojega življenja ali začutiš, kje je tista meja, ko si, ne vem, na robu, na motorju ali kako naj se izrazim? V bistvu, če ne živiš na robu v freestyle športu, ne boš boljši, ne boš napredoval, ampak z treningom mi kontroliramo to življenje na robu, ker vemo, kje je limit, včasih ga moraš malo prestopiti, ampak ne do te meje, da bi pa zdaj šel riskirati življenje. Ne? V tem smislu, da točno veš, da če to narediš, lahko v bistvu umreš, tega se za enkrat ne bi šel, ampak je trend freestyle športov na splošno zdaj v zadnjih 2-3 letih, da grejo atleti v takšne ekstreme, ker se gre na koncu za klike, za sponzorske sredstva, za denar na koncu, da začnejo delati take trike, da škodujejo zdravju, da se polomijo, da pač so zelo nevarne zadeve. Tudi z mojo ekipo smo se nedolgo nazaj v bistvu pogovarjali, naši fanti, ne vem, če se hecajo, ali resno mislijo, da za en trik, ki bi radi, da ga izvedem za eno kaskadersko zadevo,
In sem rekel, ni šanse, da me spravite v to, ker točno vem, oni si mogoče predstavljajo, da je to izvedljivo, je izvedljivo, ampak je tako nevarno, ker če narediš kaj en korak na robe, si lahko na vozičku ali pa še kaj hujšega, tako da moraš vedeti, kje so te meje, kaj si zastaviti za cilje, ne? Ampak si jih pa moraš vedno više zastavljati. Ne? Na svoji spletni strani si zapisal, da si želiš biti najboljši stunt motorist na svetu. Ali verjameš, da je to možno? Kdaj misliš, da lahko to dosežeš? Kako? Definitivno bom nekega dneva. Zaenkrat sem junior prvak sem postal. Prihaja kmalo motor, kateri bi bo ustrezal mojim potrebam in tudi za boj v tekmovalnem smislu. In jaz sebe verjamem, nekega dneva bom dosegal stopničke, bom domov prinesel lovorike. Zaenkrat mi zadnja leta ni to bil fokus, ker sem se bolj posvetil snemanju filmov, ker tudi tu moraš biti svetovni prvak v tem. In zaenkrat še je to vedno fokus, ampak ko bo pa prišel za tekmovanja ta motor, bo pa šel malo bomo se malo bolj orientirali na tisto stran in nekega dne bom najboljši freestyle voznik na svetu. Zelo samozavestno. Glede na to, da si zdaj pravzaprav s tem slediš svojemu motu, ne? Dream big and never give up. Ne? Se pravi, razmišljaj na veliko, sanjaj na veliko, imej visoke zastavljene cilje in nikoli ne obupaj. Zdaj, se mi zdi to en tak nasvet, ki ga lahko pač porabiš kjerkoli v življenju, ne glede na to, kaj počneš. In ne nazadnje tudi tak nasvet v smislu, pač večno ne boš počel tega, kar zdaj počneš. Ne? Se pravi, ti si nekako združil svojo ekonomijo s športom in nikoli ne boš obupal in to je recept za zmago do večnosti. Točno tako. Naj se še sliši tako klišejsko, ta moj moto je pač temu je tako in ne moreš tega spremeniti, tako življenje funkcionira in ja, pač če si zastaviš premajhne cilje, ne boš dosegal tega, kar si tako želiš in cilje si je treba delati nemogoče cilje. Vsaj jaz sem si jih naredil, ampak vzame mi je ogromno časa, da jih uresničam, ampak na koncu mi jih je vedno uspelo. Tak pač je. No, za konec pa mogoče ena šala. Glede na to, da veliko angleščine uporabljaš, ne vem, če bo šala, potrudila se bom, da bo šala. Angleščine veliko uporabljaš, ker se v angleščini tudi predstavljaš. Pa, se trudim, no. pa potuješ veliko in govoriš veliko angleško. In zdaj, če si ti rok, ne, v angleščini bi bilo rock, ne, ja. Torej si skala, ne. Skala, če ja. Zdaj razmisliva, da the rock je ja. Tudi ena skala od človeka, ena ja. Skala od moškega, ne. Ja. Tako da bodi skala in vztrajaj in naj ti nič ne pride do živega. Hvala, no sicer malo, mene je malo manj kot the rocka skup, ampak ja, bom poskušal držati te kosti v enem kosu in ja, hvala. Hvala za čas. Hvala za povabilo, pa upam, da se vidimo spet kmalo s kako novo zgodbo. To je to. Se vidimo z novimi zgodbami mi ali z Rokom, no mi pa vsak ponedeljek ob 20. v dialogu. Nasvidenje.